Zdaj vam bom pokazal, kako izgleda moja budilka. Pride velika žolna in začne s svojim kljunom delati. Ker razbija sončnična semena. To je velika semica. Tudi ta me zbudi, ampak najbolj veličasten pogled je, ko pride velika žolna. Tako da imam tako lepo budilko ob 6:30. Dobro, ne. Tako izpode pogledala. No. To je tako čez dober človek. Pa pa.